Nahajamo se na 233 metrov visokem hribu, imenovanem Veselica nad Metliko. Metlika se nahaja med Gorjanci in reko Kolpo. Od tu je lep panoramski pogled na staro srednjeveško mestno jedro, ki je bilo zgrajeno na pomolu med potokom Obrhom in nekdanjo strugo potoka Bojice. Staro mestno jedro zaobsega tri trge, mogočen grad, ki se lepo vidi tu spodaj, in komendo. Zdaj se bomo pa preselili v 16. stoletje oziroma na enega od trgov in v gostilno, kjer nam bo Janez Vajs razkril del skrivnosti oziroma zgodovine Metlike. Janez, zdaj se nahajamo v centru stare Metlike, na mestnem trgu. Obstojijo tri trgi, mi smo na mestnem. Kako je pa izgledala Metlika za časa ustanavljanja cehov, se pravi v 16. stoletju? No, v 16. stoletju ima Metlika tudi tri trge, v velikem predmestju in dva v gornjem obzidanem mestu. Metlika je seveda v 16. stoletju Grenzhaus, mesto poudarjene obmejne vojaške pomembnosti, v katerem pa seveda potekajo vsi ostali procesi značilni za prostor dežele Kranjske v tem času. No in posebno pomemben del ima tukaj seveda protestantizem, ki se po letu 1559 pojavi v Metliki in se v 80. in 90. letih tako razširi, da postane najverjetneje večinska veroizpoved meščanstva tukajšnjega. Se pravi, tu je prisoten protestantizem in seveda Metlika kot deželno knežje mesto je imela, ki pa je prišla v roke Habsburžanov primerljivo pozno, šele z izumrtjem celjskih grofov, je imela vrsto lokalnih ali temu rečemo mestnih pravnih posebnosti. No in ravno v zadnji četrtini 16. stoletja se te posebnosti opaža in se jih prične izničevati ter upravo mesta približevati sami deželi Kranjski. To pomeni, da se je potrditev mestnega sodnika podvrglo kranjskemu deželnemu vicedomu. Se pravi, to je nekako verska in upravni pogled. V tretji točki treba seveda tudi poudariti, da je to čas združevanja celotnega metliškega današnje Bele krajine za deželo Kranjsko, ki postane potem 1593 tudi jasna dejanskost. No in to pomeni, da govorimo tu o precejšnjih premikih. No in ustanovitev ceha sega v leto 1567, ko so metličani prosili mesto Krško za posredovanje njihovega cehovskega reda, konkretno čevljarskega cehovskega reda. In na podlagi krškega, torej cehovske organizacije, se je le ta pričela oblikovati tudi v Metliki. No, se pravi, mesto je v vsem dinamično, je v vsem prostor nekih večplastnih spreminjanj in del teh spreminjanj zajame tudi nastanek metliškega ceha. Zdaj, zakaj je čevljarski ceh pomemben? Govori nam seveda o tem, da je obrt se v Beli krajini razširila in razvila do te mere, da je ogrožala meščansko obrt. Se pravi, podeželska obrt se je razvila do te mere, da je ogrožala meščansko obrt in posledično so meščanski obrtniki, tako kot posod druge, zahtevali monopolizacije in zaščito svojih dejavnosti. In svrh tega so ustanovili ceh. No, ampak obrtniki, konkretno si omenil zdaj čevljarje, so se pa dobivali v gostilnah običajno. Tako, dobili so se v gostilni, ki se na Kranjske reče Jeperga. Jeperga. No, pa pejva še midva v eno Jepergo, oziroma gostilno, ki je tukaj na mestnem trgu. Ja, kar hitro. Pejva. No, zdaj se pa nahajamo v gostilni, sredi stare Metlike. Tako so se zbirali tudi v gostilni mojstri, ne? Verjetno so tudi kaj popili in pojedli ob tem. Kako je izgledalo to cehovsko življenje? Cehovsko življenje je seveda za današnjega človeka verjetno nenavadno. Ne. Tukaj gre za izjemno pomemben del ekonomskega življenja, torej posameznikov in mesta, ki je popolnoma regulirano. Se pravi, če danes verjamemo v nereguliran kapitalizem, ne, ali nekateri verjamejo, je tedaj ravno obratno. Je ta produkcija temeljna in vse ostalo povezano z njo popolnoma regulirano. No, se pravi, kaj je ceh? Ne? Ceh je obrtno združena ene ali večjih obrti in tudi v Metliki se postopoma iz čevljarskega ceha razvije čevljarski in usnjarski ceh.
Se pravi, govorimo na nek način o miš-cumftu, ne, o mešanem cehu. Potem je dejstvo, da ceh monopolizira svojo dejavnost. Ne. On hoče zadržati dejavnost za svoje mojstre, se pravi za tiste ljudi, ki imajo narejen mojstrski izpit oziroma njihove žene, vdove, in ne pusti, ne dovoli, da bi kdorkoli to obrt opravljal v mestu, razen seveda pod nekakšno kaznijo oziroma sankcijo. Se pravi, ceh navznotr regulira, ko imenuje svoje mojstre, pomočnike in vajence in na zunaj s tem, da onemogoča vsem drugim dostopnost do trga in se pravi, s tem zavrača to, če morda danes še vedno rečemo šušmarje, ne, se pravi, ljudi, ki upravljajo nek... Na črno. Na črno, tako, recimo temu tako, ne. Zdaj, cehovsko življenje skozi leto je zaznamovano z, na eni strani z obrtnimi obveznostmi in obveznostmi do ceha, predvsem do letne skupščine, na kateri se potrjuje mojstre, potrjuje pomočnike in seveda voli novega cehovskega načelnika oziroma celotno cehovsko načelstvo. Hkrati se seveda imenuje torej datum cehovske malice skupne, molčica, kot so ji tudi tukaj rekli, in seveda ta skupščina nekako je tisto skrajno dejanje enotnosti teh obrtnikov v eni zadevi. Seveda na drugi strani pa je cehovsko življenje, in to moramo poudariti, močno povezano z cerkvenimi datumi, posebno z procesijo na Telovo, ko se vsi cehi mesta združijo pod svojo bandero in stopajo za svojim načelstvom v procesiji v samem mestu, ki seveda doživi potem vrh za samo mašo primeru Metlike, to v cerkvi svetega Nikolaja. Se pravi, ceh je ena zelo zanimiva združba, v kateri življenja srednjeveškega in predvsem novoveškega človeka, mestnega človeka, pri čemer pa vendarle moramo podariti, da med člani ceha ne najdemo samo meščane, se pravi Burger zu Mötling, ampak so tudi Nachbarn, sosedje. In ti sosedje so pa iz različnih vasi, torej od Gradaca, Kloštra, do Bušinje vasi, do Suhorja nad Metliko in tako naprej. Se pravi, okoliške vasi. Se pravi, ceh dejansko zajame tudi podeželsko obrt in jo s tem legalizira. A kaka specifičnost metliškega ceha primerjavi z ostalim? Si kaj odkril tukaj, kakšna primerjava? No, ceh je seveda moral beležiti svoje poslovanje. To je bila nekako nezapisana, pozneje tudi izrecno zapisana zapoved. In jasno, pri svojem delovanju je ceh zapuščal tako imenovane cehovske knjige. S tem je nastal zanimiv korpus zapisov, ki jih lahko imenujemo, kot je to poimenoval Boris Golc, cehalija. Posebnost Metlike pa je cehalija slovenika. To pomeni, da so zapisi delovanja cehovskega ceha v slovenskem jeziku. In te zapise najdemo že pred 1599, jih sporadično odkrivamo skozi prvo polovico 17. stoletja, med leti 1650 in 1694-95 pa se zapisuje samo v slovenskem jeziku. In to je posebnost metliškega, čebelarskega in usnarskega ceha, da je beležil svoje poslovanje v slovenskem jeziku, ne pa v nemškem jeziku. In to je edina takšna praksa v 17. stoletju, le v 18. stoletju najdemo podobno prakso v ložu na Notranjskem. Ampak je stoletje mlajša. No in zakaj so beležili v slovenščini, še to je potrebno povedati. Seveda, ceh je postavljal pravila, tudi kazenska pravila, v katerih so mojstri odgovarjali svojim premoženjem za prekrške. In seveda, ker je bilo znanje nemškega jezika tukaj na jugu dežele Kranjske tako omejeno, pravila, še posebno kazenska, pa so morali poznati vsi, se je ta pravila posledično zapisalo zato, da bojo jasna vsem, v jeziku dežele. To je pa seveda slovenski jezik. Kaj se tiče še historijata metliške cehovske knjige, bi samo še poudaril zasluge metliškega medvojnega duhovnika Modesta Golije, ki je prvi
leta 1951 objavil samo slovenske segmente metliške cehovske knjige, z letošnjim letom pa bomo pripravili in objavili celotno starejšo metliško cehovsko knjigo z vsemi vpisi v nemškem in slovenskem jeziku in s tem podali neprecenljiv spomenik slovenskega jezika v celovitosti. No, o tej knjigi, ki bo v kratkem išla, bomo pa naredili še posebno oddajo. Še posebno, ja.